Vsakoletna dražba vrednejšega lesa v Slovenj Gradcu za svojo ponudbo in posameznimi doseženimi cenami vedno znova razburka tako gozdarsko kot drugo javnost. Za vas smo pripravili kratek pregled zmagovalcev in poražencev letošnjega sejma. Sejma so se udeležili s svojim boljšim predelkom tudi predstavniki slovenskih državnih gozdov in zato smo jih poprosili za kratek komentar. Ja, tukaj stojimo pred plodom gorskega javorja, ki je bil naknadno ugotovljen, da je to pač vrsta oziroma vrsta oblika rebraša. Spravi, s tem plodom smo je iz državnih gozdov in smo dosegli na celotni ponudbi, ki jo imamo iz državnih gozdov na tej licitaciji vrednejših sortimentov, najvišjo ceno. Vidite, cena je dosegla skoraj 7000 evrov po kubiku, celotni plod je bil prodan skoraj za 8000 evrov. To je pač izjemna cena, ki jo dosežeš le s tako vrsto oziroma s tako kakovostjo lesa. Ta les oziroma ta drevo je bilo posekano v snežniških gozdovih, konkretno v revirju Leskava dolina. Bil je del redne sečne, vendar po poseku so naši sodelavci ugotovili, da je struktura tega lesa nekaj posebnega, se pravi, da ima ta značilna rebra na obodu, označen je bil kot rebraš, zato smo se tudi odločili, da ga odpeljemo na to licitacijo vrednejših sortimentov in bili s tem plodom tudi najbolj uspešni. Gorski javor rebraš je zelo sramežljivo drevo. Šele potem, ko je drevo podrto in se odstrani del lubja, se pokažejo rebra, katera dajo drevesu dodano vrednost. Tokratni absolutni zmagovalec prihaja iz snežniških gozdov. Drevo je raslo na nadmorski višini 1000 metrov in je doseglo ceno preko 14.000 evrov za kubični meter. Celoten hlod pa je bil prodan za 29.000 evrov. Le 2% gorskega javorja je usojeno, da postanejo rebraši. Za ta navaden hlod gorskega javorja je lastnik prejel le 165 evrov za kubični meter. Ker statistika prodaje vodi le skupno prodajo gorskega javorja, je razlika med njimi zelo velika. V letošnjem letu je velika ponudba povzročila 30% padec cene za gorski javor. Od ostalih vrst je potrebno izpostaviti oreh, kateri je kljub povečani ponudbi dosegel višjo poprečno vrednost za kubični meter kot preteklo leto in je po poprečni ceni za kubični meter takoj za gorskim javorjem. Ta hrast bi prodan za 900 evrov za kubični meter. Tudi ta posebno lepa smreka je presegla 900 evrov za kubični meter. Še vedno se čuti manjše popraševanje po češnji, dobro se prodajajo le izredno lepi kosi. Čeprav je bila ponudba za eksoto, kot je tisa ali črni topol, izredno nizka, pa so se ta dva lepa primerka prodala. Nekaj pripeljane ponudbe pa nismo mogli razumeti, kot je bila ta smreka, ki je ostala neprodana, ali ta oreh, ki je zaradi nepravilnih oblik pri kupcih ostal neopažen. S podobnimi oblikami tudi ta gorski javor ni prepričal kupcev. Tudi te tri smreke z 80 evri za kubični meter niso bile med zmagovalkami. Dražba lesa je bila zanimiva tako za kupce kot za prodajalce. Prodajalci, ki so se dobro pripravili, skrbno skrili dobre hlode, so lahko zadovoljni. Dejstvo pa je, da je poprečna cena za prodan kubični meter hlodovine padla. Zato bo bodoče potrebno najti več znanja, predvsem pa poznavanja motnih smernic lesne industrije.